Lepa hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Zdaj le Leon, no. Pa če si naročena. Ja, pa nisem naročena, no. Si. Ne, Leon, pogledaj, imam zdaj ene pomembne stvari za narediti. A vidiš, kako pomembne so pomembne stvari? Lej, ptič je v sobi. Joj. Pozvonila sem v treh enakomernih intervalih. To pomeni, da rabim čaj. Urša, tukaj ni čaja. Lahko pa vzameš vodo za zalivanje rož. Mami, čaj. Dehidracija je smrt. Urša, ti bo oči skupil čaj, no. Ona velik časa. Mu grejo same neumnosti po glave. Je tako Leon. Ni šans. Od očija čaj je birokratski. Na škatli piše čaj in je to za njega čist dovolj. Nič limone, nič medu, ni česar. Ti ne bi znal čaj niti s kuharsko knjigo skuhat. No, dej, Leon, no, poskrb za otroka. Kakšna mami si, no? Hočeš, da umrem? Ja, Leon, no, bi bil lahko saj mal koristen. Tep je rekla. Ja, res, mami. Joj, Leon, kako si ti lesen, no. Že ni dost žejna. Veš kaj, ne gre za žejo, za pozornost gre. Bolana sem in rabim nego, vidva se pa sam zase brigata. Urša, Urša. Daj, daj pustijo, Marjana, no. Ja, pozornost rab, Leon. Jaz jo tudi. Ja, če bi jo ti dal Urši, bi jo jaz dala tudi tep, ne? A boš kaj nazaj? Ja, bom, no, sem tole končal. Ustavno sodišče je sklenilo. Pobuda za oceno ustavnosti 8. člena, 2. odstavka ter 13. člena zvezdice za spanke. Mami! Ja, ja, maš. Še. Ja, šesti, ja. Šesti člen. Pobuda za oceno ustavnosti 6. člena, 2. odstavka ter 13. člena se izvrši. Če želite svoj dragi seči v srce in ne smete podariti psa. Zakaj pa ne, pametnjakovič? Za psa bo morala skrbeti, ga hraniti in za njim pobirati dregce po cesti. Aj pa ti veš, tebe, bebček. Svoj dragi podarite svoj čas. Pospravite na mesto nje, skuhajte, operite perilo, zlikajte in uredite družinski album. To sem storil jaz, kaj pa vi? Copata! Če bo šlo tako naprej, vas bo v naslednjem stoletju samo še 1 milijon. Res? Ja, siha, raziskave kaže, da Slovencem drastično pada nataliteta. Ja, sej, kdo pa hoče imeti otroke? Mislim, v svojem lastnem stanovanju. Ma ja, pa niso vsi tako kul kot midve. Plus to, so otroci en velik strošek. Mislim, samo najo poglej, no. Dobar dan, dan. Prvas pa že dolg ni bilo vroče, kaj? Se ni nič posteljca tresla, niso nad stene pokale. Marjana noče, kaj? Zato, ker mora vse v hiš narediti sama, vas v postli zavrača, mam prav? Ne. Ah, ne me farbat, sem tudi jaz včeraj gledala nočni program na televiziji. Malo kdo takrat kaj drugega dela? Ne vem, o čem se pogovarjava. Je o tem, da ste predvidljivi, kadar moški pospravlja, ni razlog prah. Dajte nehati s to svojo kavarniško psihoanalizo. Jaz pač pospravljam, ko se mi zdi tako prav. A ja? Je pa pa še k men domov pridite, bo še men prav. Gospod Leon, dost heca. Prosim, jaz imam eno prošnjo. Prosim, če mi
tole pesem prevedete v slovenščino. Na audiciji jo bom pela, pa ne znam angliško. V zameno vam pomagam pospraviti. Žalostna pesem. Igrala bom osameno pevko, ki je bila njega dni zelo lepa. Ja, že dolg nazaj, verjetno. Ja, zgubila je mladost in stas. Ja. Ampak ostal ji je glas. Tako je ponavadi. Gospod Leon, od vas je odvisen, ali bom sprejeta na audiciji ali ne? Ja, seveda boste sprejeti, nekoč lepi, zdaj glasni. Ja, koliko ste vi prijazen, ni čudenega, da vas Marjančka ne mara. Me mara. Mm, lepo prevedkite, gospod Leon. Lepo prevedkite. Ej, vi dve, nehajte filozofirati. Spravite se k delu. Dejmo, dejmo, frka je, frka! Pa sej delava, no. Jaz moram iti domov. Otroci so že lačni. Sej nimaš otrok. Jaz sem lačna. Pa, gospod Leon, pa, pa. Čau. Hej, Leon, veš, kaj sem jaz razmišljala? Pomagala bom organizirati predavanja za spodbujevanje natalitete Slovencev. Kako se ti zdi, ha? A ne boš šla v tisti tečaj? A zborovsko petje? Zavrnili so me. Ja, zakaj? V pismu so mi napisali, da moram iti posluh. Prasci. Veš, po moje profesori nimajo pojma, če hočejo imeti tako pametne študente. Ja, ja. Nimajo pojma, nimajo. Poslušaj, daj mi malo pomagaj pospravljati. Zato ni treba nič znati. A ja? Ja, no, rad bi Marjano malo presenetil. Rad bi, da bi bila malo bolj zadovoljna, veš. Kaja? A ni zadovoljna? Pa si, mislim, preobremenjena je, no. Ja, ne se pa razbremeni, a ne? No, sej, ravno zato bi rad, da mi pomagaš. Ja, ti bi rad, da bi mi to mladi malo delali po hišno mestni. A vidiš, starejša, ki si, bolj si brihtna. Ja, pol gre pa malo navzdol, a ne? Oj, laboj si, kako je? Ja. Počakaj, ne hod naprej. Samo orodje sem si prišel sposoditi. Poglej se, kakšen si, kakšna svinjarija, ha, pacek. Ja, dej nehi, no, sej se pobriše. Ne se pobriše, nič se ne pobriše. Eden mora vzeti, kar pa pobrisat. A sem jaz kaj drugega rekel? Zakaj si pa nisi obrisil čevljo, preden si vstopil? Ja, kaj ti je? No, zakaj? Ne vem. Ne ve. Pa kaj mu je? Marjani, vrit leze, to je. A ja, to. Od zdaj naprej si bomo v naši hiši vsi sezuvali čevlje. Prosim? Sanja, daj prines Pjeru tudi copatke. Ma ni govora. Ma taj da. Tako bomo na najlažji način ohranjali čistočo. Mal pretiravaš, no. A bi rajš te z rožcami ali une s črtami? Sem jaz sklon, da bom nosil copate. Škorni so odraz moje osebnosti, moje vere v svobodo. Ma ne bom jih se zul. Pol pa ne smeš naprej v hišo. Ja, pej pa ne grem. Kaj pa urodje, po katerega si prišel? Veš kaj, bojim se, da ga bom preveč umazal, ljubica. Umazanc, umazan. Mami je prišla. A res? Daj pej zdaj hiter, no? Au. Ja, daj zmigaj to svojo rito prekvajeno, no? Mirno. Poslušajte zdaj, ko pride mami, morate biti vsi prijazni, kada niste naši. Jasen. Zakaj sem mogla jaz dol prit? Delamo se, da smo full cool družina, mir. Veš? Mir. Ja, da bo mami zadovoljna. A ni ali kaj? Jaz bi šla nazaj naprej spat. Kjer pesnik je to rekel? Jes jih. Živjo. A vam lahko nekaj povem? Pomagite mi spakirati. Kaj spakirati? Pa se ja ne misliš odseliti. Kam bi se pa rada odselila? Moraš dobro razmisliti, mami. To ni lahka odločitev. Pa kakšna odločitev? No, se ne bo odselila. Pač gre nekam, ne? Ja, kako pa ti veš, da se ne bo odselila? Zato, ker še živali dojijo svoje otroke, dokler ne zrastejo in niso dovolj močni, da se postavljajo na svoje tanke noge. Joj, tvoje so pa res tanke, ja, bajsa. Veš kaj, sebe poglej, bebčok. Jo, ali pa mene, bebčok. Za 3 dni grem v London,
na seminar, kar je zame velika čast. No, seveda vam je to čisto sen, ker vsi mislite neprestano samo nase. Leon, če kuhaš čaj, moraš kuhati po navodilu, ki je napisan tukaj le gor na škatelci. Sanja, veš kaj, ti, ko se vpisuješ v te razne tečaje, daj se najprej pozanimej, kaj tam učijo in ne pošiljaj raznih kemijskih formul na likovno šolo. Vse formule so lepe, ne? No, tukaj le vam bom pustila telefonsko številko hotela, pa kongresne dvorane. Me lahko kaj pokričete, pa mi poveste, če mi kaj pogrešate. No, če bi pa kdo rad kaj iz Londona, pa naj napiše listek, pa ga pošle dedku Mrazu. Čau! Ta ženska je pa res totalno nezadovoljna. Ti, pa kaj je mislila ona s tem dedkom Mrazom? Ona je dedek Mraz! Njej, napišemo listek. Okay. Hej, dedek Mraz gre v London. Ma ja, štekam. Se to ni res. To se ne dogaja, to se ne dogaja. Moraš jo pač razumeti, oči. Ja. Ma kariero. Razumem. Ampak si usamljen. Sej si usamljena, ne? Sploh te ne opazi. Živi svoje življenje brez tebe, glavnega igralca. Dej mir. Oči, temu se reče potlačitev občutkov. To je zelo resno, lahko privede do frustracij. Do frustracij. A veš, zakaj se temu tako reče? Lej, ptič je v sobi. Veš kaj, to foro sem pa že prerasla. Končno sem ugotovila, kaj me res zanima v življenju. Nataliteta. To je tak pojem. Dobro se sliš, ha? E, veš, kaj je to za Slovence, da imamo lahko tukaj pri tebi predavanja? Vem, ne mi govorit, no. Če bi imeli vsi pri meni predavanja, nas ne bi bilo samo 2 milijona. E, ko bo prišla Marjana nazaj z Londona, bo vse drugač. Joj, jaz bom mogoče že mamica. Čak, ma, ni šla samo za 3 dni? Ja. Ampak veš, kaj sem jaz ugotovila? Če hočem biti dober vzor za spodbujanje natalitete, moram imeti otroke. A ne, sam vedeti moraš, kaj govoriš. Ja, no, kaj ne pa govorim? Na, boš videla osnutek predavanja. Poudarek je na stimulaciji mladih družin. Ja, ni lažje imeti kar otroke. Ne. Dobar dan. Dan. A veš, da mi je ta stari tvoj prepovedal škorni v bajto? A daj. Ma zdaj, kaj je mami jadijo, mu je itak vse glih. Ja. Zdaj smo lahko umazani, lahko preklinjamo, lahko celo jemo božično šunko. Čeprav ni še čist božič, kalačen sem pa kaj pes. A sta kaj pomislili na zakusko? Kaj vsete se, prosim. Zelo me veseli, da ste prišli. Pa jaz ne vem, kaj ne govorim. A bo kaj, o seksu? To je osnutek predavanja na temo nizke natalitete. Perfektno, alora bo o seksu. Si se kdaj zbudil solza? Si se kdaj zbudil solza? Si se kdaj vprašal, zakaj? Joj, gospod Leon, tako čudovit ste prevedli to pesem iz angleščine, res hvala. Nisem mogla verjeti čist življenjsk. Se bi vam jo do konca zapela, ampak grem na erotična predavanja. Super je, da ste tako liberalni, pa da dovolite takšne stvari v vaši hiši. Si se kdaj zbudil v solza? Si se kdaj zbudil v solza? Frustracija. Osama, oči. A veš, da se tvoja mama niti poslovila ni? Seveda se je. Poslovila se je od tistih, ki se niso v klet zaklenil. A, veš kaj? A ti kaj rabeš tle, jaz prišla težit? Lahko čaj v miru spijem. Ja, dej, če moraš. Prosti, ko živim. Tak. A sem prav prišla na predavanje o seksu? Pa to niso predavanja o seksu, ampak predavanja, ki bodo spodbujevala nataliteto v vaši državi. Aha. A so tle predavanja o seksu? Ne, o nataliteti, sem prav rekla. Ja, zgleda, da bojo tu beljena potopisna jajca. Dajte že začeti, ker nimamo cel dan časa. Sploh čo bolj komorno. Oho, vabila niso prav nač komorna. Velik obetajo. Ja, vabila so staka zato, da vas privabijo, a ne? Zato se jim tudi tako reče.
Sploh pa to niso predavanja o seksu, ampak o razlogih za nizko nataliteto. Sem prav povedala? Ja, ampak zakaj je pol takšna vabila? Ja, Uroš je naredil taka seksi vabila, ker je moški. Aha. Ti, a je bila to žalitev? Ker če je bila, ti jo bom mogel oprostiti. Ej, se zdaj otroke lahko dobimo, ne samo seksom, so to drugi načini. Drugi načini nas ne brigajo. Ne, res je. Seveda nas brigajo, no. Če je eden iz epruvete, je lahko še zmeraj čist dober človek. Ja, treba bo dodelati tekst, dobro? Prav, ja. Dobar dan, gospod Medved. Ja, kaj bi rad, no, Mona? Kaj, Uršo iščem? Kaj, ja ne veš? Kaj? Bolana je. A ja? Ima odštekan virus. Nalezljiv. Na tvojem mestu bi šel domov in napisal lepo domačo nalogo. Se dobro počuti. Ne spimo, ona nič ne čuti. Ja, kdaj bo pa zdrava? Ja, če zdravnik ne ve, kako naj vem jaz? Bo, ji boš povedal, da imam rad. Normalno, normalno. Čau, čau. Čau, čau. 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 Oh, ja, Leon, Leon. Veš kaj, imam en predlog. Gremo lepo v gostilno, poznam jaz dve natakarce, ki nosijo krigle piva na prsi. Ni mi do prsi. Mislim, ni mi do piva. Leon, kaj pa je, no? A veš, da Marjana niti opazila, kako lepo sem pospravil hišo. Je prav, kaj pa zdaj? Kaj, čakal bom, da me pokliče, ne? Alo? Kakšna seksualna predavanja? To je privatna hiša. A mislite, da se to lahko dogaja v Ljubljani? Zaenkrat smo še kar varna država, brez skrbi. Kakšne domišljije imajo ljudje. Leon, Leon, ta moment je šla in si žekl en cucek. Kaj ne, a? A ne, jo jaz pokličem? Ne, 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 Leon, spomni se, kaj deluje na ženske. Motor, a? Man, ne. Alkohol. Man, ne, nisem imel tega v mislih. Umetniški film, man, a? Ne, a? Ženske je treba malo ignorirati, razumeš? Pa se takoj ogrejajo. Še matrace ti ni treba. Glej, atom je miren, dokler okrog njega se vrtijo elektroni. Ko pa se ne več, je pa druga muska. Halo? Ne. Pa tudi, če bi bila tukaj erotična predavanja, bi jih bilo zdaj verjetno že zdavnej konc, ne? Ob taki pozni uri. Sanja? Hm? A bi ti lahko razložila svojim ustanodajalcu, zakaj eni ljudje kar naprej kličejo k nam in sprašujejo, a so tle nekakšna erotična predavanja? Pojma nimam. Zakaj te pa zanima? Pojma nimam. Halo, erotična predavanja. Au, Marjana. Ne, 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 hecal sem se. Jaz sem ravno, ker sem bil na fitnessu, veš. Ti, blazen slabo te slišim. Slaba zveza, ja. A ti pa mene dobro slišiš? Jaz pa tebe čist nič ne slišim. Žal mi je. Adio. Spet to ni kretenija. Ne vem, kako lahko mislijo, da se erotiko predava. Erotiko se ja dela, no. Ptiči v sobi. Vem ja, se že cel dan čivka. Kje? A ti mami ni povedala, da se pisan pere po sebi? Ja, pa sej je pisano, ne? Ja, zdaj. Ej, men se zdi še boljško, če ga mami upere. Ni tako monotono. Hvala za čaj, oči. Ni za kaj, miškica. Ampak drugič vodo najprej zavri, potem dej vrečko not. Če smo prehlajeni, ne okušamo. Veš, kaj je tok bolana, pa spet nisem. Hej, pol pet pa na predavanja. Hej, pol pet pa... nekam. Drgač, jaz ne jem tunine. Je preveč monotona. Mami to zelo dobro ve. Julija pa še bolj. No, zdaj pa to tudi jaz vem, a ne? Ja, upam. Oči, se noben ne zahteva od tebe, da bi bil tak k mami. Pač si kakršen si, ne? Se sploh nočem biti tak k mami. Jaz sem lahko boljš k mami, jaz sem lahko super mami. A Sanja pa je tu, Nino? Ja. Dobar dan. Hej, Julija. Živjo. Dobar dan.
Ja, koga pa je? Ej, šele zdaj mi je potegnilo. Včeraj sploh nisem pogruntala. Pa kako si si dozni dat mene na vabila? Mater si da ukrabila. A zdaj se boš pa še noca delal? Mislim, en cel dan, halo? Ej, Uroš, če daš moj ksiht na tuje telo. Bi mi bila lahko samo hvaležna. Hecam se, poslušaj. Edin ti si bila primerna za vabilo s tako perečo temo, kakor je nataliteta Slovencev. Jaz sem vama hotel samo pomagati. A veš, če te pa moti to, da ima erotičen pridih, je pa to zato, ker vem, kakšni prasti smo moški. Mislim, ne vsi, no, ampak večino pa pritegnejo samo zelo, zelo izrazite stvari. In ti si moja najbolj izrazita stvar, no. Leon, Leon, a imaš minutko časa? Ne, zdaj pa res ne. Marjana bi jo pa imela. A veš, da imam več kot minutko? Nisem jaz Marjana, jaz sem super mama. Veš, zdaj sva mi dve predavanje zastavile malo drugač. Vključile sva seks. Pametni punci. Slovenska nataliteta drastično pada. Torej, začnimo od začetka. Kako nastane otrok? Dobre slike. Moški in ženska, mlada, ljubita se. Posledica tega je lahko otrok. Se morda Slovenci ne ljubijo dovolj. Se mi zdi, da zdaj še bolj kot prej. A pride zdaj tista dolgočasen del? Standard, plača, ja. Kariera. Jaz sem pa slike narisala. Dobre, a ne? Dobre, dobre. Ej, kakšna se ti zdi parola, da so otroci naše največje bogatstvo? Otroci so naš največji strošek. Ne, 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 dobra parola, dobra, otroci, bogatstvo, zelo v redu, zelo. Veš kaj, mi dve rajva statistične podatke o zaposlenosti žensk, takih z otroki pa takih brez otrok. A lahko zrihtaš? A jaz? A ja, seveda. Stoji pred vama super mama. Dobita jih. Zdaj pa lahko grem, ne? Lahko, aha. Adio. Adio. E, zakaj pa je tako prijazen? Hoče biti super mama. Prej mi je dal 5 jurjo. Kratko. Da sem sendvič pojedla. Ej, the best. Hoče, da ne bi nobeden mame pogrešal. Ej, za 5000 je tudi jaz ne bi pogrešala. Ojla, mačke, kje pa ta stari? V službo je šel. Ja, eni imajo pač prave službe, drugi se pa samo krog vozijo, ne? Veš, kaj se zgodi deklicam, ki moralizirajo? A ne, pa me tudi ne zanima. Mene pa zanima, ne? Ratajo stare, nesrečne device. Ja, in? Ma ti veš, kako se temu še sicer reče? Ne, pa me tudi ne zanima, pa tudi tebe ne. Dialektika, stara moja, dialektika od moraliziranja do mastur... Pokvarjenc. Ej, zakaj si sploh sem prišel? Ej, Grste, se moramo pogovoriti, ker Leonu se je zmešalo. Urošu je dal 7 jurjev. Kolik? Zakaj pa njemu 7? Ej, tebi tudi dal. Aj, dal te tudi. E, zakaj pa jaz neče dobim? Ne, jaz nisem te vzel. Veš kaj, meni se zdi pa prav, zakaj nas ne bi mal podpiral? Ne, ne, to je narobe. Leon ni več Leon, ampak je ena kretenska supermama. E, alo, supermama? Ma daj. Duša, nekaj ti moram povedati. Sam te ploh povem. Mene ne zanimajo ta predavanja. Ma itak je jasen, da če ljudje nočijo imeti otrok, da je zato kriva država. Ne vem, zakaj je treba to govoriti okrog tega. Če dobro, da se strinjaš. Kaj jaz res ne prenesla, da bi se mi dve zdajle kregale. Ej, a veš, da se bom jaz začela ukvarjati z ilustracijo? Ja, res, ja. Ma dobro, se niso bog ve kaj, no, ampak za te prvič so pa kar dobre, a? Zobar, zobar. Ej, a veš, sem si prišla sposoditi tvoje čopiče. Si lahko, ne? O, super. Čopiči pa... tole bom tudi vzela. Ful dober. Da ne boš pa rekla, da te nisem vprašala. Stop! Obvestilo! Stvrka je! A se deraš, no tih bo duša spi. Ja, mami je pa klicala, da je še en teden ne bo, da grejo na ogled Irske. Kva? Pa super, mama bo znoru. Je že znoru, prosim, poglej, kako sem oblečen. Kva se pa ti pritožuješ, se ti je dal 7 jurjev? Pa mi jih je tudi nazaj vzel. A ja? Ja, mu je pa je Piero rekel, da se ljubezni ne da kupiti. Pa sem mu jaz rekel, da se jo da, pa mi je vse glihu nazaj vzel. A ja? Ja, se tebe tudi nekaj dal, ti ni? Ma dej zase se brigeno, pa nekaj moramo narediti. Nekaj moramo narediti, kva mu naredili? Ne smemo mu povedati, da gre mami na Irsko. Ja. Ja, ampak lagati se pa tudi ne moramo, no. Pa to ni laganje, to je prikrivanje dejstev. Sorry, ej. Se strinjam, no. Ej, če ne bo vedel, bomo najlažje počakali Marjano, a ne? Res je. Ja, vse mora mlad človek pretrpeti. Pol se pa čudijo, da je toliko alkoholikov, a ne? Ja, pa res je. Ej, stari, tišči me, preveč si mi zategnil pred pasni. Cmira. Super mama.
Marijana doda pelate. Super mama doda olive, doda tabasco, ajvar, kečap, pa še neki. Ti, a je kaj klicala? Ne, ni. Za njo ne obstajam več. Enkrat je bila zveza prekinjena, pa je bilo že zadost. To je tvoje maslo. Čaki, če sem ti rekel, da jo ignoriraj, ne pomeni, da sem ti rekel, da je moraš dol metati telefon. Točno to si rekel. Dobri tek, otročički. Kaj je, Urša, kaj? Kaj se zmrduješ? A ti je pizza preveč okrogla? Poglej, tabasko, olive, pa še neki, pa ajver, pa kečap. Niti treba maliti. Veš, oči. Marijana je šla na Irsko, pa še nekaj časa ne bo. Kaj? Nisem mislila tega reči. Zgleda, da je pogruntala, da jo ignoriram. In zdaj ona mene ne samo ignorira, ampak me zajeba. Ja, to je neke vrste obratna aktivna psihologija. Pametna, ampak ne ve pa, da ima opravka super mamo. Kaj, otrocka, jaz ste zadovoljni z mano. Jaz imam dosti maškarade. Mamo pogrešamo pa pika. Ti pa najbolj in si to že enkrat priznaj. Ja, Urša. Urša pa kaj, no? Tuk sem sama. Ob super mami, niste sami. Oči, nehi, prosim te, nehi s to super bedastočo. Okej, nehal sem, no. Hudo mi je. Pa tebi je tudi hudo, vem, da ti je. Pa še Boris me čist nič ni prišel pogledati. Da se bo prišel, no. Se bo. Potegnila je pištolo in svojega moža dvakrat ustrelila. Naravnost v glavo zaradi ene same laži. To je storila ona, kaj pa bi storili vi. Vse ste si zmislili samo zato, da vam ljudje verjamejo. Prekleti prasci. Kaj? Lega, lahko bi akvari napolnil. Čist je zmučen. Pol mu pa še Sanja pa Julija težita statistiko. Veš kaj, nač grd ga čez Julijo. Veš kaj, potem pa je treba nazaj spat, te ne boš kaj grd ga slišal. Sem že. En avto ali kaj? Mami je prišla. Ja, prav gotov, ja. Ona je lepo na Irskem pa pir pije. Si upaš stav tudi doma? Pa kaj im stavo, no, se nisem otrok, dej. Reva ali šleva? Doma je. A ja? Kjo pa vidiš? Živjo, ljubčki! Uroš, kje si? Ja, kje pa imaš gips? Kakšen gips? Ja, nimaš pretresa možganov pa zlomljene hrbtenice. Stegnenice. Ne, on. Mami, ene ženske može kar ustrelijo, če jim lažejo. Jaz moram potuš. Počak! Leona, boš počakal! Takole se boš ti zmišljeval! Tak se smejo! Urša, veš, da si nisem mislila, da bo šel tako deleč pa se zlagal. Prosim, lepo mami. Se je čisi izmučen od faze zanikanja imenovane super mama. Ko pa je to? Brez veze, mami, predolg bi trajal. A kdo ti pa daje žepnino, a? Kdo? Ti. No, pa povej. Glavno, ko si ti šla, je oče hotel biti boljši, kakor naša mami. Super mama. Bil je pa super mama tako, ne, da je mene tu lažil s pesnico ob super mami, niste nikoli sami. Pol pico je naročil tudi na mest večere in to že zjutri ob desetih, da je bila potem čist trda. Čaja pa še zdaj ne zna skuhat. Ampak to je delo mami, samo zato, ker te je pogrešal, veš. A imaš vročino. Mogoče mama. A čist mama, čist mama. Jaz sem te tudi, vsi smo te pogrešali. Aj, jaj. Leon. Zdravnica te bo zdaj malo pregledala, Leon. Ja, Leon, ne vidimo, kje imaš slepič, Leon. Marijana, ne zdaj, no. Poglej, naša soseda Rože Marija poje na televiziji. Tako mat sem jaz prevedel. Si se kdaj zbudil v solzah. Lepo, ne? Ne, Leon, ptiče v sobi. Kje? Mm-hmm.
Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči.